Moj prvi jutranji koraki me zanesejo na vrt, kjer občudujem svežino in lepoto prebujajočega se dneva. Čez dan se vedno znova vračam v ta moj zeleni kotiček, ki mene in mojo družino oskrbuje v vseh letnih časih. Pa naj gre za sveže vitamine, sprostitev, druženje in neprecenljive trenutke, ki jih je v naravi vedno na pretek. Pridružite se nama pri najinih vrtnih dogodivščinah in spoznali boste, da je vrtnariti enostavno, zanimivo, zabavno in okusno. Že od malih nog z mamo spoznavam sveže okuse in ostale čare domačega vrta. V želji po novih vrtnih zgodbah me je pot zanesla v tujino, kjer sem spoznala eksotične okuse in številne trike, ki jih bom z veseljem delila z vami. Prav vsak je lahko vrtnar. Pozdravljeni! Danes pripravljava solato samo za naju. Toliko in še malo, pa bo dovolj. Sva pač takšni. Zadovoljni sva z veliko skledo solate, vse ostalo je le priloga. Ko si sam pridelaš svojo zelenjavo, točno veš, kako je bila pridelana. Kaj je na njej ali česa ni. Veš, da je edina razdalja, ki jo je prepotovala, od vrtička pa vse do lonca ali krožnika. Takšna zelenjava je neverjetno sveža in njenemu okusu se ne moreš upreti. Raznovrstna solata v tem letnem času je nekaj samo po sebi umevnega, a že zdaj moramo razmišljati, kako do svežih vitaminov, da bomo lahko ob njih uživali skozi vso leto. Torej, preden se lotiva najine solatne pojedine, poskrbiva za to, o čemer boste slišali v današnji oddaji. Težko si predstavljam obroke brez prave solate, zato je zame setev zimskih vrtnin res zelo pomembna. Dajva, Tina, pogleda, kaj bova sejale. Motovilec je božanski, čeprav potrebujemo nekaj dlje časa, da ga naberemo polno skledo. Mislim, da je bolje, da posejva vsakega nekaj. Včasih se bolje obnese ena stvar, včasih druga. Tukaj ni posebnega pravila. Odvisno je od vremena, zime, pa tudi od semen. Kaj imava tukaj? Imava motovilec holandski, ljubljanski, žličar. Ta je meni najboljši. Kaj, če ga posejeva nekaj na vrtu, nekaj pa na njivi? Prav, dajva. Ljubljanski motovilec ima dolge temnozelene liste in bolje prezimi od holandskega, ki ima širše rumeno-zelene liste. Žličar ima majhne rozete z ovalnimi, temnozelenimi listi. Zimske solate so mehkolistne in krhkolistne. Pri mehkolistnih sta najbolj poznani nansen in zimska rjavka, pri krhkolistnih pa vegorka in posavka. Poglejva, kaj imava na razpolago. Poglej, tukaj je stara sorta, ki sem jo prinesla iz Anglije. Ima zelo zanimivo ime krvavi bojevnik. To pa zato, ker je zelo odporna na mraz. Obenem pa ima zelene liste z rdečimi pegicami. Veš kaj, jaz bom pa posejala staro sorto, ki sem jo dobila od sosede Dušanke. Odlično se je obnesla v kombinaciji s česnom. Da jo najdeva? Jaz sem zato, da pozadima vsakih nekaj. Ne smeva pa pozabiti na označevalne tablice. Ja, pa res. Je neverjetno. Vse preživi zimo in majhne rozetice so odličnega okusa. Meni je najljubša listna zelenjadnica. Naj vam zaupam, skrivnost dobrega kaljenja motovilca je, da so semena stara vsaj 3 leta. Sicer pa lahko sveža semena tudi prelisičimo. Za par dni jih damo v zamrzovalnik in potem bodo bolje kalila. Mami vedno želi, da sejeva v vrste. Meni pa se to ne da. Sama raje potresem semena, kar vse poprek. Oboje pa da dober pridelek. Veš kaj, dajva malo v vrste in malo poprek.
Če imate veliko prostora na vrtu ali morda celo v, predlagam mešan posevek. Medve bova naredili tako, da bova semena motovljivca pomešali z semeni zimske solate in potem posejali kar povprek. Kasneje bova pa dosadili še morda por ali pa čebulo ali pa česen. Bova še videli. Motovilec je rastlina hladnega dne, pri visoki temperaturi slabo kali. Če je jesen pretopla, gredo pokrijemo s plastjo mokrega časopisnega papirja, obložimo s kakšno vejo in ko že vidimo kalčke, odstranimo papir in veje. Tako vsaj malo zavarujemo pred vročim soncem in izboljšamo kalivost. Motovilec veliko bolje prezimi, če je pokrit pod snežno odejo. Res ne mara, če na nezaščitene zamrznjene liste posije sonce. Zato ga raje zaščitite s smrečjem, kopreno ali slamo. Nikoli ne vemo, če bo sneg ali ne. Pobiramo ga od septembra pa vse do marca. S prihajajočo pomladjo pa hitro ide v cvet. Če nimate veliko prostora na vrtu, je nesmiselno solati namenjati celo gredico. Uporabite jo kot mašilo ali pa posejete, kjerkoli je prostor. Zimsko solato sejemo od konca avgusta do oktobra. Sejemo jo lahko neposredno na stalno mesto vrste ali poprek in kasneje rečimo. Če ste bili prepozni setvijo ali so bili na delu polži, tako kot pri meni, potem posadite kupljene sadite. Zimska solata je sicer odporna na mraz, vendar jo je vseeno dobro zaščititi, da bomo imeli hitrejši pridelek in da bo lažje preživela zimo. Svetujem vam, da napravite preprost tunel. Vzamite loke iz žice in jih zapičite v zemljo. Lahko pa uporabite tudi vrbove veje, ki se dajo odlično upogibati. In potem pokrijete s kopreno. Pomagate si kar s ščipalkami, tako je delo bolj enostavno. Slama bo dodatno zaščitila vaše rastline pred mrazom. Posadite različne sorte, da boste imeli odlične solate. Za vse tiste, ki nimate svojega vrtička in vrtičkate na balkonu, vam moram zaupati, da lahko tudi v lonce na gosto posejete semena in dočakate mlade listke za solato, še prej kot velike glave na vrtu. Veliko je različnih sort in vrst. Lahko kupite že narejene mešanice za solato ali pa si tako kot jaz pripravite svojo. Posejete lahko blitvo, rdečo peso, azijsko zelenjavo, krešo, rukolo. Vse to je vaša solata. Tako boste dobili barvno mešanico, polno različnih okusov. Lahko si privoščite neprekinjeno zalogo svežih listkov, tako da neprestano sejete.
Če ste v loncih med poletjem gojili paradižnik, bo substrat že precej izčrpen, ampak še vedno dovolj dober za sejanje mešanih solatnih listkov. Blitva je ena izmed najbolj pisanih listnih zelenjadnic. Lahko uživamo njene liste, obenem pa je lep okras, saj ima raznobarvna stebla. Od rdečih, belih in rumenih. Mama je letos poskusila sejati blitvo vseh barv, ampak semena niso hotela kaliti. Zato imamo pri nas samo tisto z belimi stebli. Za boljšo in hitrejšo kalitev obstajata dve rešitvi. Ena izmed rešitev je ta, da semena za približno 24 ur namočimo vodo. Tako se bodo napila in nabreknila, zaradi česar bodo lažje kalila. Nato jih posadimo na prosto. Druga možnost je ta, da semena kar sami nakalimo. Ta moja že malo kalijo. To naredimo tako, potrebujemo plastično posodo, vanjo položimo papirnato brisačo. Jo namočimo in nato na njo položimo semena. Potrebujemo še eno papirnato brisačo, s katero naša semena pokrijemo. Tudi to rahlo zmočimo. Posodo zapremo. Na to semena vsaki dan pregledujemo, saj morajo ostati vlažna. Po potrebi jih seveda popršimo. V nekaj dneh bodo začela kalit in na to jih lahko presadimo na naš vrt. Blitvo lahko vedno znova porežemo in ponovno bo pognala. Če so rastline posajene pregosto, jih rečimo. Tako bodo imele dovolj prostora za rast. Pomembno je, da ima na razpolago tudi dovolj vode, saj tako rastline ne uidejo v cvet. Zelene liste hitro spremenimo v okusen obrok. Ker ima blitva precej nežen okus, je odlično, če dodamo kakšno bolj močno začimbo, kot je na primer kajenski poper. Sama imam blitvo veliko raje kot špinačo, saj nima tako železnega okusa. Naj vam predstavim prav posebno prebivalko našega vrta. Verjetno vsi poznate kislico. Ko sem bila še mala, sem veliko časa preživela na domačem travniku in vedno sem rada trgala kislico, ki svojim nežnim limonastim okusom pogasi žejo. Takšne neokrnjene travnike je dan danes zelo težko najti in prav tako okusno travniško kislico. Enostavno je, če si jo posadite kar sami doma. Obstajata dve različni sorti odomačene kislice, ki odlično uspevata na vrtovih. Pri nas doma imamo posajeno navadno kislico, ki ima zašiljene in široke liste. Obstaja pa še francoska, ki ima okrogle in široke. Svežo, predvsem mlade listke, uporabljamo v solatah. Drugače pa jo dodajamo k omakam, uporabljamo kot špinačo, dodajamo k juham in ostalim zelenjavnim jedem. Pri uživanju sveže moramo paziti na količino, saj tako kot špinača vsebuje oksalno kislino. Kadar ste zelo zaposleni, tako kot midve, potrebujete veliko energije, zato svoj dan zelo radi začneva z zelenim smutijem. Smutje po naše zmešanček. To je napitek, ki je prehransko bogat in osvežilen. Ima veliko hranilnih snovi, vendar pazite, treba ga je pripraviti tik, preden ga zaužijete. Za pripravo smutija, zmešančka, potrebujete kvaliteten blender. Tina, reče se mešalnik, po naše mešalnik. Ta mešalnik sem naročila včeraj preko spletne trgovine.
Probajva. Mami, to je profesionalni mešalnik, s katerim lahko zmešaš vse. Da vidimo. Naj ti pomagam. Za pripravo smutija oziroma zmešančka potrebujemo listke blitve, peteršilj in listke stevje. Jaz bom dodala še pest solate. Da bo pa bolj sladko, bova dodali še banano in jabolka, malo cimeta za boljši okus. Vanilje boš dodala ti. Jaz pa bom dodala namočena semena čija. Da bomo lažje zmešali, še dodamo vodo. Dodate tudi oreščke ali pa semena. Kadar sama želim bolj beljakovinski obrok, pa dodam skuto. Pa še en mami na svet. Tudi to je obrok. In seveda, treba ga je uživati počasi. Prebava se začne v ustih, zato počasi in uživajte. Ena meni najljubših rastlin, ki cveti od pozne pomladi pa do pozne jeseni, je ognjič. Meseček zaradi oblike semen ali vremenar, če so njegovi cvetovi po 8. juli zaprti, nas čaka dež. Na vrtu je nepogrešljiv, ne le zaradi lepih cvetov, odganja tudi škodljivce drugim rastlinam in je nadvse uporaben v domačem zdravilstvu in pripravi kozmetično negovalnih izdelkov. Ognjičeve cvetove lahko uporabljamo sveže. Veliko je enostavneje, pa če jih posušimo. Pri tem moramo paziti, da se cvetni košek zares dobro posuši. Sušimo na hitro, v toplem zračnem prostoru, potem pa jih shranimo ali v papirnate vrečke ali v steklene kozarce, le ne pozabite na označbo. Iz posušenih cvetov pripravimo čajne mešanice. Ali pa po receptih naših babic ognjičev macerat. Macerat je izdelek določene rastline oziroma droge v maščobi, na primer olju. Med namakanjem v tej maščobi se vanjo izločijo negovalne oziroma zdravilne snovi. V času velike ponudbe in potrošnje smo malo pozabili na domače macerate. Slepo smo zaupali industriji in farmaciji, a ob vse večjih zdravstvenih težavah se zopet vračamo k naravi. Macerat lahko pripravimo po hladnem ali vročem postopku. Jaz se raje držim recepta moje babice in ga pripravljam po hladnem postopku, ki je enostavnejši in bolj uporaben. Vroč postopek pa uporabim takrat, kadar macerat potrebujem že naslednji dan. Macerat lahko pripravimo s hladnim postopkom, rastlina se namaka 40 dni v hladnem in temnem prostoru. Pri vročem postopku rastlino lužimo v olju v vodni kopeli pri približno 60 stopinj Celzija 3 ure in potem pustimo čez noč, da se ohladi. Ker je ognjičev macerat del stare zeliščarske tradicije, zanjo obstaja en in edini pravi recept. Prav pa je, da se držimo nekaterih pravil. Najprej je to čistoča, drugo je to kvalitetno olje. Naj bo to oljčno ali jojobino, ali pa sončnično, le da je mogoče hladno stiskano. Tretje, kvalitetno posušeni cvetovi. Zdaj vam pa zaupava, kako čisto enostavno pripravite domači macerat. Vzamemo steklen kozarec ali steklenico s širokim vratom. Vanj nasujemo cvetove ognjiča,
in prelijemo z oljčnim oljem. Pazimo, da ni preveč mehurčkov. Potem moramo pustiti 40 dni na temnem mestu. Zakaj temnem? Da nam olje ne oksidira. Tukaj imam že 40 dni namočene ognjičeve cvetove. Te bomo zdaj precedili. In potem shranili v stekleničke. Tukaj je že steklenička z oljem, te potem shranimo v temen in hladen prostor. Tak macerat združuje učinkovitost olja in ognjiča, ter celi, zdravi in mehča. Če uporabite sveže olje, se bo macerat ohranil približno leto dni. Domač macerat lahko uporabite kot tak ali pa postane del vaše domače kozmetike. Odkar nastopava na televiziji, naj jo vsakič pred snemanjem močno napudrajo in našminkajo, zato je najina koža precej obremenjena s kemijo. V resnici sva raje bolj naravni in najini koži pustiva dihati, zato jo razvajava z domačo kozmetiko. Vsakič, ko ugasnejo kamere, si težo pudra očistiva z doma narejenim ognjičevim maceratom. Tokrat bova samo za vas to naredili zdaj. Nasvidenje do prihodnič. Pa vrtičkajte se v krogu svoje družine.